Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji se bomo sprehodili skozi prvo polovico letošnjega leta v občini Brežice. Začenjamo v Artičah in Dobovi, kjer so lani začeli z gradnjo vrtcev v skupni vrednosti skoraj 3,9 milijona evrov. Vrtca sta zasnovana kot energetsko učinkoviti stavbi, zato se je občina prijavila in bila januarja uspešna na javnem pozivu Ekosklada ter za vrtec v Dobovi pridobila nepovratna sredstva. Za vrtec v Dobovi je občina pridobila nepovratna sredstva v višini 294 tisoč evrov in za vrtec v Artičah 326 tisočakov. Že takrat, ko smo začeli delati, smo se zavedali, da gre več ali manj to vse iz lastnih sredstev, zato smo poskušali še dobiti dodatna sredstva. Zdaj nam je uspelo, imamo odobrene. Res pa je, da bojo ta sredstva prišle šele na koncu po uporabnem dovoljenju, kar pomeni, da verjetno bojo prišle šele v leto 2022. Dodatna sredstva za gradnjo vrtca za občino pomenijo, da bo bistveno lažje zaključila naložbi tudi v finančnem smislu, dodajamo Lan. Dela potekajo skladno s terminskim načrtom. Od začetka so bile mogoče malo zastoje zaradi korone, sedaj se to nekako uredilo, tako da bojo v terminskem plani, celo bi bilo možno mogoče biti kakšen dan prej, tako da sigurno bo jo končana v tistem planu, kot je bilo podpisano in pa ko so pogodbe dogovorjene. Skupna pogodbena vrednost gradnje 5 oddelčnih vrtcev v Artičah in Dobovi znaša 3,88 milijona evrov. Od tega znaša pogodbena vrednost gradnje vrtcev v Dobovi 1,6 milijona evrov in 2,28 milijona evrov pogodbena vrednost gradbeno-obrtniških del za vrtec v Artičah. Oba objekta bosta predvidoma zgrajena do konca letošnjega leta, sledilo bo opremljanje, selitev v nove prostore pa med zimskimi počitnicami v letu 2022. S pustom so povezani različni običaji, pustni plesi, sprevodi pustnih mask, skratka zabava, ki pa je bila letos zaradi vsem znanih razlogov precej okrnjena. Tako tudi letos ni bilo mednarodnega karnevala Fašenk Dobova, ki bi se zvrstil že 21. V 9-dnevni Fašenk so močno vpeti kosci, kosec pa je tudi tamkajšnji najbolj prepoznaven lik, zato ga podrobneje spoznajmo. Bele hlače bregeše, srajca ali rubača, visoko pokrivalo turn, na njem pa raznobarvni trakovi, ki jim rečejo pangeljci, in larfa, obrazna maska, ki je tako kot turn narejena iz kartona. Naredil si po svoje seveda nos, ali je bil ravn po stran, pobarval obrvi, ta se joče celo ali pa smeji. Tako da pol smo že naknadno delali tudi brke z prediva ali pa kaj takega. Tako da vsak bolj, ko si bil drugačen, bolj si bil zanimiv, da ni bilo več tisto enolično. Papir pa normalno trši je, boljše je. Včasih je bil to od koledarjev ali pa od škatel za šolne čevlje. Zdaj je pa hvala Bogu teh materialov, tako da se da to dobiti, da malo boljše. Značilno opravo kosca dopolnjujeta še rdeča ruta rubic in pas z zvoncem. Tak, zdaj bom dal še zvonce pa pas. Se kar malo namontiral. Včasih ima kdo en zvonc, dva, seveda lepše je, če to malo bolj zvoni. Tak, damo si gor najprej larfo. Na larfo pa še pride trn s temi panjicami. Zdaj pa še samo koso dobim, pa lahko gremo. Ja, naš osrednji pustni lik je maska Kosec, ki ste ga tu vidite za nami in prihaja iz vasi Loče. Tam se je obdržal pri življenju in vsako leto na pustni torek zgodaj zjutraj naši vaščani vasi
komaj pričakujejo, da pridejo kosci na vas, zatem orači in zatem še pustna svadba. Gre za običaj, ki se ohranja iz generacije v generacijo. Kako dolga je v resnici tradicija pustnih običajev v Dobovi, ni točno znano. Mi nimamo nekega zapisa, ampak že naši dedke in babice pravijo, da so že njihovi predniki jim povedali o tej zgodbi in pač skušamo mi tudi to nadaljevati, to tradicijo. Zdi se nam zelo pomembno, da se ohrani in zaradi tega smo ga tudi lani vpisali v register nesnovne kulturne dediščine, tako da bo tudi tam zapisano in da se ga lahko v etnografskem muzeju v Ljubljani tudi ogledate. Imajo pa še eno etnografsko masko, ki je v preteklosti zamrla, a so jo pred leti znova obudili. To so obrški prutarji. Tudi imajo pokrivala visoka na glavi, oblečeni so tudi vlanene obleke, malo imajo tudi zelene jopiče, pa te brezrokavnike, kjer so blizu Jovsov, to je ta park zaščiten. In v rokah pa namesto kos držijo šibe, ki jim rečejo prut po domače, ki so pa tudi okrašeni s pongeljci in včasih je tudi bila ta tradicija, kdo je imel večjo šibo in bolj ravno, ta je bil glavni. Mednarodnega pustnega karnevala, ki se ga udeležujejo tako etnografske kot karnevalske skupine, v Dobovi letos ne bo. Kosci, orači in obrški prutarji pa bodo kljub temu po vaseh izvedli pustne običaje. Letos pač karnevala pri nas ne bo v taki obliki, bomo to po vaseh samo imeli etnografske skupine. Dogovarjamo se pa z županom občine Brežice Ivanom Malanom, da bi vseeno v času pustovanja mi pač našega župana postavili na občino, kjer je veliko problemov, ki jih mora rešiti. Občina Brežice se je v lanskem letu v sklopu javno-zasebnega partnerstva lotila energetskih sanacij 15 javnih stavb v skupni vrednosti okoli 5 milijonov evrov. Februarja so zaključili z obnovo stavbe na nogometnem stadionu in objekta glasbene šole Brežice. V občini Brežice so lani sklenili eno večjih javno-zasebnih partnerstev. V sklopu projekta so obnovili objekt, v katerem domuje glasbena šola. Ravnatelj Danijel Ivša je prepričan, da je za glasbeno šolo energetska sanacija objekta velika pridobitev. Predvsem zaradi tega, ker smo zamenjali stara dotrajana okna, energent za ogrevanje, kurilno olje je zamenjala toplotna črpalka in pa zamenjala so se skoraj vsa svetila na varčne žarnice. Nova okna omogočajo bistveno boljše in hitrejše prezračevanje, poudarja Ivša, pa tudi bistveno boljšo akustiko. Zvočna izolacija v dvorani je narejena iz 2 oken, ki nam bo pomagala pri nastopih, torej zvoki iz zunanjosti se bodo praktično eliminirali. In pa še ena posebnost. Inštrumenti so večinoma zgrajeni iz lesa in na šoli imamo zdaj stalno temperaturo in vlago, torej v zimskem času, v kurilni sezoni ni nihanj. Seveda vse to bo pa treba probati tudi v praksi, kajti komaj čakamo, da se otroci vrnejo, da vse te zadeve naredimo tudi na šoli, ne nadaljavo. Celovito je bila obnovljena stavba na nogometnem stadionu. V sklopu energetske sanacije je bila izolirana fasada, zamenjana okna in vrata, kjer je bilo to potrebno, razsvetljava je bila prenovljena z energetsko varčnimi svetili. Vrednost stavbe je bilo okoli 350 tisoč evrov, poleg tega smo še zamenjali tudi na nogometnem stadionu streho na objektih, kar pomeni, da je bila investicija 400 tisoč evrov. V stavbi imata svoje prostore tako Center za krepitev zdravja Zdravstvenega doma Brežice kot Zavod za šport Brežice. Prav tako pa seveda smo tudi v lanskem letu zaključili pomožni stadion z umetno travo, kar pomeni, da je praktično bilo v lanskem letu investirano v nogometni stadion okoli 1 milijon evrov. S tem pa bomo bistveno bolj poboljšali pogoje za razvoj športa in samo upam, da se čim prej umiri ta virus in da lahko začnejo polno trenirati naši mladi nogometaši in pa seveda tudi članske ekipe. Skupna investicijska vrednost projekta energetskih prenov 15 javnih objektov znaša 5 milijonov evrov. Konzorcij partnerjev Petrol in Plistor investira skoraj 2,5 milijona evrov, 1,8 milijona evrov pa je evropskih sredstev iz kohezije. Delež občine je približno 15% naložbe. Potem, ko je občina Brežice lani uredila lastniška razmerja, je pridobila še gradbeno dovoljenje za projekt obnove vodovodnega stolpa.
Simbol mesta kot občine želi obnoviti in urediti kot razgledno točko ter s tem ponuditi domačim in tujim obiskovalcem novo turistično doživetje. 46 metrov visok stolp, zgrajen leta 1914, je zaščitni znak tako mesta kot občine Brežice. In ta pomemben tehnični spomenik naj bi kmalu začeli temeljito prenavljati. Med drugim bodo uredili razgledno točko. To bo razgledna točka. Mislim, da take razgledne točke v Sloveniji ni, kajti tu gre za kombinacijo razgledne točke z arhitekturno vrednostjo. Res pa je, da bo imel relativno malo kapaciteto, kajti sama enkratno naj ne bi bilo več kot 20 do 30 oseb v samem stolpu. Ob statični sanaciji bo z rekonstrukcijo notranjosti stolp prilagojen novi namembnosti in obiskovalcem. Pot po stolpu od pritličja do razgledne točke nad vodohranom bo omogočena s stopnicami in z dvigalom za do 8 oseb. Dvigalo naj bi bilo vse do vrha, kar pomeni, da boš lahko z dvigalom prišel čisto do konca, praktično v tisti rezervoar, v katerem je bilo v preteklosti seveda voda. Zraven tega bojo pa tudi stopnice, kar pomeni, da boš lahko z stopnicami tudi prišel do balkončkov. Uredili bodo klet, pritličja in 6 nadstropij. V nadstropjih bojo različne predstavitve, tako da bo to tudi na nek način promocijski stolp, na katerem boš lahko dobil informacije o celi občini. Obnovitvena dela naj bi začeli še letos in zaključili v oktobru 2022. Vrednost naložbe ocenjujejo na 1,9 milijona evrov. Zdaj smo pridobili gradbeno dovoljenje, prav tako v tem trenutku se praktično izdelajo podrobni načrti PZI in nekako predvidevamo, da bi se lahko že konec aprila uredil razpis. Naj povem seveda, da smo v rebalansu zagotovili dodatno več sredstev, da bo se to lahko v letošnjem in pa v drugem letu naj bi tudi dokončalo. Leta 2023 pa naj bi uredili paviljon v sosednjem objektu, ki bo namenjen trgovinici spominkov, kavarni in podobno. Občina je trenutno v fazi izbire izvajalca za njegovo projektiranje. Vsebine, ki bodo obiskovalcem na voljo v paviljonu, tako turistične kot kulturne in družabne, občina še načrtuje, a kot pravi Molan, jih bodo zagotovo kombinirali tako z mestno hišo, kot tudi s Posavskim muzejem Brežice in Društvom za oživitev mesta Brežice. V brežiškem kinološkem društvu Izer so pred dobrimi 6 leti vpeljali mantrailing. Gre za specifično metodo iskanja pogrešane osebe, kjer pes sledi vonju točno določene osebe na območju, kjer bi se ta lahko nahajala. Kako je videti trening iskanja pogrešane osebe in več o sami metodi pa v nadaljevanju. Mantrailing je sledenje osebi po njenem vonju, kar pomeni, da je za samo iskalno akcijo nujno potreben predmet pogrešane osebe in neka izhodiščna točka. Specifičen vonj določene osebe, ki jo sestavljajo delci kože, obleke, obutve, ostane na poti, po kateri hodi še nekaj dni ali celo tednov. Simona Potočar-Agreš svoji psički Tekili ob začetku reševanja najprej predstavi predmet pogrešane osebe. Zdaj bom imela ovitek od telefona, od osebe, ki jo bomo iskali. Na samih iskalnih akcijah pa je to običajno zelo pogosto, recimo kakšna prevleka od polštra ali pa kakšna majica, kakšne hlače, ki jo je oseba zadnji dan nosila in ki še ni bila kontaminirana za strani družinskih članov. Na ta način pa sporoča, da je osebo, katere predmet mu je bil na začetku iskanja predstavljen, tudi našel. Tako, v bistvu na ta način pes pride do pogrešane osebe oziroma na treningu do markerja in nakazuje, Tekila nakazuje z lajanjem, pes lahko nakazuje tudi z sedenjem ali z ležanjem. Simona Potočar-Agreš in Tekila sta prvi mantrailing par v Sloveniji z neposredno najdbo pogrešane osebe po tej metodi. Zdaj, noben pes ne dela pač samo zato, da bi našel, pa da bi bili mi zadovoljni, pa da bi bila situacija razrešena, ampak psi pač delajo zato, ker na koncu sledi ena odlična nagrada. Zdaj, to je v našem primeru najprej hrana, potem pa se marker z psom tudi poigra. Tako da to je potem skupaj ena velika veselica in to je pač razlog, da pes znova in znova in znova želi iskati. In kakšna je razlika med mantrailing psi in reševalnimi psi, ki jih uporabljajo za prosto iskanje v gozdu, na ruševini in v snežni plazovini? Takrat je iskala na približno 10 ur stari sledi. Sled je bila dolga približno 1,5 km in s tem je opravila v 30 minutah.
Tako da to so potem tiste realne situacije, se pravi, ko tovrsten trening, ki smo ga danes prikazali, ki je izjemno zabaven, za psa navdušujoč, nagrajujoč, potem prenesemo dejansko v realno situacijo, kjer lahko tak kuža tudi reši človeško življenje. Tequila in Simona se z mentrailingom ukvarjate že dobrih 6 let. Ti psi iščejo katerikoli izvor človeškega vonja v naravi, na ruševini, v plazu, se pravi, reagirajo z nakazovanjem na katerikoli človeški vonj. Ne vejo, koga iščejo, vejo pa, da ko zavohajo človeka, se morajo na to odzvati. Pri mentrailingu je drugače, se pravi, mentrailing pes točno ve, katero osebo mora iskati, oziroma točno ve, kateri je tisti vonj, ki ga mora na določenem območju najti in mu v optimalni verziji slediti do konca. Simona Potočar-Agreš je ena od prvih v Sloveniji, ki se ukvarja z mentrailing metodo iskanja pogrešane osebe. Tequila se v bistvu s tem ukvarja toliko časa, kakor jaz, zato ker to je moj prvi mentrailing pes. Se pravi, marca je bilo 6 let, kar Tequila mentraila. Imam pa še mlajšo psičko, se pravi 3 leta staro Pink, ki je prav tako že opravila izpite in je tudi reševalna psička in sodeluje na iskalnih akcijah, tako da trenutno razpolagam z 2 mentrailing psoma. Počasi prihajajo do tega, dodaja sogovornica. Z rezultati, ki jih kažejo, so vse bolj cenjeni, tako pri policiji, ki vedno vodi iskalne akcije, kot pri kolegih reševalcih. Brežiški župan Ivan Molan in obrambni minister Matej Tonin sta maja podpisala pogodbo o sofinanciranju investicij lokalne javne infrastrukture v občini Brežice v tem in naslednjem letu. V nadaljevanju pa sta si ogledala skupno investicijo nov lesen most v Cerkljah ob Krki. Pogodba med občino Brežice in ministrstvom za obrambo opredeljuje sodelovanje na račun posodobitve cerkljanskega letališča in se sklepa vsaki 2 leti. Gre za vsako leto za 430 tisoč evrov, sredstva pa se namenjajo za seveda infrastrukturo, gre za nadaljevanje ceste od Malnc proti Pirošici, prav tako gre za cesto, ki se bo urejala tudi še v drugih krajevnih skupnostih. Namenjamo tudi sredstva, oziroma so bila sredstva namenjena tudi delno za sofinanciranje gasilskih avtomobilov in pa tudi še za določeno opremo za gasilce. Skupaj z ministrstvom so uredili kar nekaj infrastrukture, dodaja Molan, z ministrom pa sta še uradno odprla najnovejšo skupno naložbo, nov cerkljanski most. Konec koncem gre za most in pa cesto v vrednosti okoli 930 tisoč evrov, od tega je pa 525 tisoč evrov namenilo ministrstvo in lahko rečem, da z skupnimi močmi smo prišli do enega najlepšega mostu v tem delu Slovenije. V interesu ministrstva za obrambo je, da vlagamo v komunalno infrastrukturo v občinah, kjer je prisotna Slovenska vojska. Na takšen način pomagamo k dobremu sobivanju lokalnega prebivalstva in tudi vojske. Kot je še dodal Tonin, je ministrstvo za obrambo, kamor spadata tudi zaščita in reševanje, prispevalo k nabavi 2 gasilskih vozil v občini, Brežiškim gasilskim društvom pa je v okviru protiepidemioloških ukrepov namenilo 90 tisoč evrov. Na vojaškem letališču v Cerkljah ob Krki so dokončali prvo fazo posodobitve letališča. Maja je ob začetku naložbe potekala slovesnost. V sklopu projektov v prvi fazi prenove, ki je potekala od leta 2008, so zgradili nov kontrolni stolp, ploščadi in navigacijska sredstva. Na tako imenovani zemeljski strani so zgradili hangarje, komplet skladišča goriv, druga skladišča ter kot zadnjega izmed objektov gasilsko-reševalni objekt. Prenova letališča Cerklje ob Krki je zagotovo eden od večjih pečatov, ki bo zapisana v novejši zgodovini slovenskega vojaškega letalstva. S pridobitvijo novega obratovalnega dovoljenja so na letališču omogočene letalske operacije tudi v pogojih zmanjšanja vidljivosti, kar bistveno pripomore k povečanju operativnosti letališča. Vesel sem, da letališče v Cerkljah končno postaja pravo vojaško letališče. Z zadnjimi posodobitvami je to postalo letališče, ki omogoča pristajanje in vzletanje ob vseh vremenskih pogojih in ponoči in podnevi. Prva faza posodobitve letališča je znašala več kot 70 milijonov evrov, dobrih 40 milijonov je zanjo prispevala zveza NATO.
Slovesnosti se je udeležil tudi poveljnik zračnih sil ZDA v Evropi in Afriki, ki se je dotaknil pomena sodelovanja Slovenske vojske pri izvedbi vojaških vaj, ki so potekale v zadnjem mesecu, pa tudi posodobitev na cerkljanskem letališču. This has provided us an opportunity to deepen our relationship and recognize the strategic importance of this location and the opportunities that we have to work together. Seveda nas v prihodnosti čakajo še pomembne naloge, zagotovo sledi zdaj druga faza, ker bomo letališče še dodatno opremili za večje logistične zmogljivosti in pa izboljšali bomo tudi dobavo in dovoz oziroma dostavo goriva za vojaška letala in pa helikoptere. Tonin je ob tem napovedal še nekaj naložb v vojaško letalstvo. V roku 1 leta naj bi namreč dobili novo transportno letalo, posodobiti pa nameravajo tudi helikoptersko floto. 28. oktober je praznik občine Brežice, ki ga vsako leto obeležijo slavnostno sejo, na kateri se s priznanji in nagradami poklonijo zaslužnim občanom. Ker pa lani tradicionalne prireditve na predvečer praznika zaradi epidemije niso izvedli, so jo preložili na ugodnejši čas in oktobrske nagrade in priznanja tokrat podelili v juniju. Koronsko leto je bilo zahtevno, a kljub temu investicijsko uspešno, ocenjuje brežiški župan. Bilo je več investicij kot prejšnja leta, tako smo začeli pomembne investicije, 2 mostova preko Krke, 2 vrtca, veliko druge infrastrukture. Mislim pa, da je najbolj zaznavalo lansko leto predvsem to, da smo dobili praktično enega največjih investitorjev v lanskem letu, kar se tiče na gospodarskem področju, to je podjetje TPV, ki praktično v našem koncu gradi 2 pametne tovarne, eno v Šentlenartu, eno v Brezini. Gre za eno največjih investicij v gospodarstvu v zadnjih 2 desetletjih, še dodaja Molan. Naziv častnega občana so tokrat podelili prav dolgoletnemu predsedniku uprave in generalnemu direktorju omenjene družbe Vladimirju Gregorju Bahču. Mislim, da je občina Brežice prepoznala vse to, kar se je dogajalo jasno z TPV-jem. Torej, to ni v bistvu zasluga samo mene, tudi mojih zvestih sodelavcev in dobrih sodelavcev, ki smo ta projekt, odnosno te projekte v Brežice tudi pripeljali. Poleg naziva častnega občana so na slavnostni seji podelili še 3 priznanja občine Brežice in 3 oktobrske nagrade. Oktobrsko priznanje je dejansko življenjsko priznanje, ker človek dela celo življenje, no jaz konkretno se ukvarjam z naravo, z naravovarstvom in tudi z tem, da ljudem kaj povem, da jih kaj, bom rekel, posredno naučim preko svojih teh raznih brošur, razstav in tak. Rekel bom najprej zelo dobro opravičilo moji družini za vso izbivanje moje iz družine, iz družinskega življenja. Druga stvar, smatram, da je to moje delo veliko pridoneslo razvoju gasilstva v občini Brežice, za kar sem tudi prejel to nagrado. Meni osebno pa kot satisfakcija za vse delo, ki sem ga opravljal. Jaz sem 45 let v gasilski organizaciji. Zbrane je nagovoril slavnostni govornik Andrej Vizjak, ki se je dotaknil letošnje 30-letnice samostojne države. Če se ljudje spomnijo samo, kako je bilo pred 30 leti, kakšna je bila infrastruktura, kakšni so bili pogoji za razvoj šolstva, kulture in sicer življenja ljudi, kje smo danes, koliko so se dvignile plače. Zato menim, da je tudi potrebno preseči te nenehne konflikte, razdvajanja in iskanja naših razlik. Mi moramo graditi na tem, kar imamo skupnega, kar je v naši državi lepega in dobrega in tega je veliko. Za slovesno vzdušje na slavnostni seji je poskrbela glasbena šola Brežice s tenoristom Aljažem Božičem in citrarko Ano Jagrič. Spoštovani gledalci in gledalke, to je bil medletni pregled dogajanj v občini Brežice. Hvala za pozornost in nasvidenje.